te mandi mo la niña, que va. Ci vediamo dopo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Danes so se pa končno meje odprle. To baby shark poje. Baby shark, to baby shark. Mama, pridi. Ja, mami si je izmislila, da bi šla, zdaj ko so meje, medobčinske meje odprte. Da gremo. Kam? McDonald's, jej. McDonald's, jej. Ko si ti možeš zdaj kremu? Kremu, gor pa to tude. Ne. Ko? Narabiš. To kremno narim. Ajo, okej. Obe, živejte, kako se pudra, taj se naravno pudra. Jaz radim samo klingico, pa je to to. Ja. Hvala. Lijam luč, prežgi, mami. Evo, lučka. Ja, te bomo pa šli zdaj malo v Mekiča, oziroma drive-thru, ker druga ni odprto, ali je Mekič? Da, da. Ne, ker drugače ima tako lučno. Ja, drive-thru, pa bomo šli. Na drive-thru, ja, pa mami še gre nekaj v trgovino kupiti planice tebi, lolinice, da boš ti lahko nekam lulal, pa je to to. Pa ne vemo še, kaj bo tam bomo dali. Ko si bomo zmislili, si bomo zmislili. Ja, umenit ću vam, moram, za maske. Ogromen odziv je bil. Počakajte do konca videa, na konci videa bom povedal čisto vse, kaj se tiče glede mask, ki jih kupiti, kak jih naročiti, kaka je cena. Tako da, pogledajte še vlog do konca. Zdaj pa, nijam, čak. O, bum mi je bil vse. Lejte, kak je tužimo krosto na sredini buče. Ne. Ja. Storasti si, reci. Ti si vaški fantek. Ti se rad igraš. O, še male moja maska skor da prav. Si ko ropar, Kiki Family ropar. Ej, ti si cute. Ja. Skor ti je prav. Maska je vse posod obvezna, zato pa moramo iti z masko vun, jel tak lijam? Brez maske se ne sme iti. Res je, da so odprli medobčinske meje, ampak pravila so še pa nekaj ostala. Mama. Ja, mam je samo skočila po dinarčke, pa pride, drugače ne bomo mogli. Din, din, ja. Gremo zdaj. Evo, mami že pride. Gremo. Evo, zdaj smo v Mekiči. Nismo v Mekiči, ja, smo v Mekiči. Pač v avtu, v Mekiči. Gužva je pa taka, da znored. Se ni tako. Jo, ko ne? Glede na prejšnje. Ljudi se tako rinejo, tako so neulikani. Tudi spustijo, ne? Hvala Boga, jedan bil. Vrej, da nas je spustil. Ene, pa kar rinejo. Ja, jaz bi tuj. Ja, jaz pa ne. Prijaznost na cesti, zato pa niješ izpita. To je že druga zgodba. In so nama del zaprli. Niče nama da, tako pa smo prišli. Predebela smo že. Ja, pa boš lahko to naenkrat dal vse not? Zdravo. Hvala. Tak smo se stradene, ne, moramo do doma počakati, je tak? Takže smo mi dva mami poslala v trgovino še, je šla planice kupit. Zalijamo ritko, jaz je pa bošama z burgerami. Boš še enega? Boš? Ne? Ne. Ja, nikaj. Pa vroče danes tudi zuna. 23 kaže mi tule, v Bistrci. Tak smo mi prišli iz McDonald'sa, ampak tisto je bil včerajšnji dan. Pol, ko smo prišli domov, ko smo se tak napokali tistega burgerov, nismo mogli nič več, ampak smo šli kar spod. Se, ne hecam se. Pač ni bilo ničke za snemat, neke ekstra, te pa smo danes spet začeli blogirati dalje. O, Liamček, ti pa kuj sam tu? Ti pa kuj sam tu? A te bo mami naučila pit? Ne. Ne, ja. Kaj te bo pa Ati naučil? Kaj malo sok? Sokec, samo smo dala malo, veš, da ne polije se. Mislim, kaj se tak bo. Ne boš pil? Ne. Da bo sam probal. Ja, sebe. Tak, ja. Vidimo. Počasi. Op, žim bolil. Ne. Lijam, to je bil za pit mišljeno, veš? To je za pit, ne za vun zlit. Pa še rima se. Tak, bomo popucala, zdaj mi dva to. Tak, zdaj pa pit. Tak, primi gažek. Tak.
Tak, pa, tak, pa pi. Si videl, da ti je šlo? Še, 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 še. Ej, superca. Tak, ja, pi. Ja, jezik. Pa je spet šlo vse. Vun. Hitro. Čau, tiko še, pa ima pobrisala, pa ima šla spet, restart. Liam še bo mogel dati kar ogromno vaje skos, da bo znal pit poglažek. Zaj, zaj bomo pa naredili dolgo pričakovanje, ogromno komentiranje, challenge, ki ste ga skos hotli. To pa je pizza challenge. Jej, pritisnite like button, ajde, gremo do 4000 lajkov, gremo, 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 ker toti challenge bo zihaj svetov. Pizza challenge, kako bo za toti challenge potekal v bistvu? Mi dva bomo si zale naredila, pripravila testo, tako malo kroglo pico bomo naredila, pa bomo jo dala na pol, pol bo enih sestavin, mojih sestavin, pol bo pa sanjih sestavin. Te bomo pa se zale lotili, samo te zale sproti videli, kako to gre. V glavama, to je pizza challenge, ki ste ga vsi hotli. Evo, zdaj pa bomo to dala kvas kipne. Kvas naj kipne, jaz se pa grem cacaj tu brit, ker le tako, ki sem že spet poroščeni, zaroščeni. 3, 2, 1. Sem kar za 6-7 let mlajši, Sanja. Mislim, da si si 19-letnega fanta dobila. Samo hudičko zgledam, zdaj le. Zdaj le zgledam. 10-krat bolj debelejši se mi vidi, da sem se zaredil fejs, ko sem se obril. Resno? Ali je bilo bolj logično, da bi zbrado gledam debelejši? Ne, zbrado se mi zdi, da bolj suh gledam tako. Tak pa se mi zdi, da je kar krogla faca. Ne. Vri je. Kaj pa za ti dela? Makaron flajš bom naredila. Kaj te ima pizza jedo, pa makaron flajš? Ne, to imam za vaj, no z Liam. Liam bi zihaj rad jel. Liam bi makaron jel, ja se. Verjam, da tista pizza bo tako hudo za nič, da je... Sada to bomo pa tako malo picikov naredili, ne, da tudi nam nov škoda bekijo reči. Tak da za vsakega bo en kos. Tak da se bomo potrudila, pa jo bomo pojedla. Si daš kos za vsakega bo... Ker hrane pa ne bomo stran metali. To učimo vse otroke, ko gledate. Tak da te pa se zdaj lotimo v challenge. Zdaj sem vam ja tule pripravila domačo testo. Pol pizza bomo dala jaz nasipal, nekih sestavin, ki jih bom jaz random bom potegnil, ne, naključno. Pol pice pa Sanja, ne? Prvo vleče Sanja. Kaj bo dala prvo? Šest sestavin je, slabih in dobrih. Osnova bo kečup pa sir, pol bomo pa gor na tisto bomo pa poldevala. Gledaj, da se pa sir čeka. Še sir čeka, ja! Tako bo dobra pica, ne? Vsega boga bo gor. Osnove so pripravljene. Zdaj pa vse ta morma je vleči sestavine. Pol pice bo Sanjena, pol pa moje. Evo, Sanja, prva vleči. Marmelada je prva. Bo. Marmelada, vredi. Tri je. Trisko. Povlekel. Eba jaz. Enkrat zastavljeno. Evo. Kao sem dobil. Murka. Evo. Je vzel v bistvu? Eno mi pa ne. Se v bistvu jaz delam za tebe. Jo, ah, te pa, tak. Shit! Mi prej smo ti challenge, pa tako da sem bila zbrušika. Pomaranča! Dveh najbolj sestih stvari sem se že rešila. To je bolj dietna pizza, se mi zdi. Jaz imam dietno, ti imaš pa vse. Jaz nijam jih nekaj želje, da bi tvoja probala. Hvala na ponudbi. Jajca! Holy shit! To ta stran bo tako vredi. Tak lepo. Razdeljiva sem je. Pa vsak eno potegnem, a hitro ti še zaberi. Čokolade dobi Kristjan še in jaz dobim tatarara, tatatatatata. Papriko. Pa deno! To ta stran pice, ti si tista casual, ko jo dobiš v pizzeriji. Jaz pa the shit sem dobil. Kaj je to lahko možno, bi lahko povedete kako? Dejansko! Tak či vse dobre sestavine sem jaz dobila, ti pa či vse možno slabo. Oh, shit. Tak sem basala, da bi pristala. Jaz sem pa bruhal, tako vedno ti bruham. Lija, ti pa sem basala, ne, a ti bo pa spet bruhal. Evo, na moja stran še prije slasna čokolada, jaz sem sladkobno... Sladkobno. Na šladico. Ja. Pica, upam, da ste srečni. Ko ste hodili v to pizza challenge? Joj, Filo, bi lahko dala pizzo, gledaj. Ja. Poglejte. Gledajte, si to moj stroj. Poglejte, kak lepo colorful izgleda. Mua!
Picika je notri vstavljena, zdaj pa samo počakamo. Evo, zdaj pa te cajtko čakamo, da se picika naredi. 10 minut imamo cajta, pa vam jaz samo povem, da v naslednjem videu bomo naredila Q&A, to pomeni questions and answers, ja. Vprašanja in odgovori. Torej, pišite po toti video vse, kaj hočete, kaj naj hočete vprašati, pa v naslednjem videu bomo na koncu videa odgovorila na vse vaše vprašanje. Tak da, ker pišite pa lajkate. Kaj se pa tiče totih maskic, ko ste jih videli na začetki videa, pa ko smo že v prejšnjem videu pokazali. Bil je zelo, zelo, zelo dober odziv. Zdaj vam pa še povem, dam informacijo, mal več informacij o maskicah, ki jih lahko naročite, kak jih lahko kupite. Pišite meni na Instagram, na Facebook ali pa na mail, kam želite, tu spodaj so informacije. Drugač maskice brez Kiki Family napisa, brez Kiki Family logota, košta 5 evrov, z napisom Kiki Family pa 7 evrov. Imate pa dve barvi, belo in črno. To so pa troslojne, vmes ima zašiti filter, pa še pralne so, tak da je za neskončično uporabo. Pri nosiki pa imate tisto tako žičko notri, da se prelagodi noso fajn. Superce so maske pa kvalitetne. Drugače pa plačate, ko prevzamete paket, torej pošter vam pripela paket, plačate 3 evre pa pol poštnine, pa maskica zravno. Lahko pa plačate tudi po predračunu, ni panike, lahko se zmenimo. Brez skrbi, dobite račun, pa je to. V bistvu v obeh primerih dobite račun, ampak po predračunu se da tudi plačati, ker je bilo enih par takih, ko ste me to spraševali. Komod, ni problema. Zakaj to pravim? Nijemo še spletne strani urejene, zato pa kar takle zale prek e-maila pa prek Instagrama na privatne sporočile, zaradi tega, da ne javno izdamo vaših podatkov, ki jih živite pa tak dalje. To je mislim, da to, kaj se tiče maskic. Zdaj pa mislim, da je že toliko cajta skoraj da mimo, da bomo lahko pici kaj pojedli. Gremo kuštat. Evo, the moment of truth. Oh my god. Sam ne rekla, da je po štrudljima von. Ja, tako po cimeti pa javu pa preskuham. Ne vem, če bo to užitno. Moja stran je čist zažgana, sanjena je pa čist v nulo, tako da bi jo v pizzeriji naročila. Tako da bi jo naročil. Pa bo rezavljena. Wow. Tako, zdaj pa. 3, 2, 1, cin. To bi v bistvu zelo dobro, če je bil murk. Meni pa, kot da bi od vape tekočino pil. Je tako dobro. Ja. Samo eskaj tešč je pa okušno. Je zelo sladek, ampak. Če bi bo dobra. Ti mi tu je. Ja, tu ima pa preveč murke, pa je. Ima bolj vodeni okus. Na konci je pa moja boljša prišla, reši, tudi to pojem. Jo. Aha. Okusno. Meni je rata. Kaj si ti naš? To, kako ste se mi nujete dejali, zdaj vam pa najboljšo pico. Veš, kaj je finta? Toda pica je kislo, sladka, po bombonah, malo kus, tak... Ja, mi je, to je najboljšo. Daj. Jaz sem prav. Jaz. The best. Pica je bila vkusna. Hvala, da ste gledali naš vlog. Lajkajte, komentirajte. Naročite se na naš kanal, če se niste. V novi vlogi prijeve k malom. Do takrat pa, Kiki Family out, ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.